Kakšni so občutki zdaj po tele predstavitvi knjige? Jaz sem po teh stvareh vedno tako, rabim en čas, da se malo prizemljim, zato ker vsem se vibracija tako dvigne, da če tako rečem, da sem ushičena in polna dobre energije in vsega tega, je to zdaj čist iskreno, ker se tako počutam. Imam občutek relativno dober obisk, tudi sodelovanje je bilo kar zanimivo. Kako ste vi to doživljali? Jaz na vseh mojih dogodkih in seminarjih skušam vzpostaviti čim več tega kontakta, predvsem zato, ker ljudje rabimo dati ven iz sebe. Če ostane občutek notri in ga ne ozavestimo, potem ni enako, kakor če dajo ven. Zato včasih ljudi mečkam prisilim skoraj, da povejo, kaj so čutili, kaj so občutili, pa ne zaradi mene, ampak zaradi njih samih. Zato, da res, ko izgovorijo, slišijo, da so nekaj čutili. Čist en tak, bom rekla, trik je v tem, ampak hkrati pa tudi drugim, ki so v skupini oziroma na tistem dogodku, mogoče s tem pomagajo, da tudi rečejo, aha, sej, tudi jaz sem samo nekaj čutil, pa sem mislil, da moram več. Zelo veliko je teh stvari, ki nas ljudi enostavno malo nazaj potisne. In potem je ravno to, da sem malo, bom rekla, izzivalna in da malo skušam ven potegniti tisto, kar premakne tudi energijo. Ja, lepo in zanimivo je bilo slišati danes o tem, da angeli niso samo tisto nekaj lepega, nežnega, svetega, torej tiste lepe podobice. Seveda nas lahko kar krepko stisnejo in iztisnejo iz nas tisto, kar je pač potrebno očistiti in verjamem, da je bilo danes kar nekaj takšnih doživeti. Osebno sem to doživela tako, da sem dobesedno prespala drugi del in včasih se mi zdi, da je kar dobro, ker se potem um tako ne vključuje, je tako? Ja, to je največkrat. Jaz temu rečem, da gor naredijo knockout. Ne, da nas za en čas malo dajo ven, zato da se razum ne vmešava v energetske procese, ki ob tem nastajajo, ker vedno se zgodijo določeni energetski procesi, ker energija vedno sledi namenu. In angeli tudi vedno potem že začnejo včasih prej delati. Zato se veliko krat zgodi, da ljudje, ki se ali prijavijo na take dogodke, ali imajo namen prideti, v zadnjem trenutku zbolijo, ali pa jim nekaj pride vmes, ali pa sami sebe celo sabotirajo nezavedno, in si naštimajo kakšno drugo stvar, ki je v tistem trenutku bolj pomembna. Tako da vsi te procesi se vedno prej že začnejo. Tako da jaz nekako se zavedam, da tisti ljudje, ki pridejo, so res pripravljeni na spremembo. In se zato lahko mnogo več zgodi še potem na samem dogodku, ki se pa pozna, se pravi posledice tega, rezultati tega se pa potem kasneje poznajo, ko pridemo v realno življenje. Tako da v vsakem primeru je obisk enega tazga dogodka vedno transformacijski, če se zavedamo ali pa ne. Ja, seveda, nedvomno je zelo transformacijska knjiga, pričujoča, zaradi katere smo se danes tudi sestali. Torej, angelski svetilniki, kako je prišlo do knjige? Se je kar pisala ali si sedla in si jo napisala? Angelski svetilniki so pravzaprav nastajali več let, zato ker so bila to sprva kanalizirana sporočila za posameznike, ki so me prosili oziroma ki so angele prosili za pomoč in za katere sem jaz potem ta sporočila prenesla. In ker sem jih sprot kanalizirala, sem to lepo pisala na prenosni računalnik in potem sem seveda vsako to kanaliziranje shranila. Do lanskega leta, se pravi do leta 2014, tam nekje maja je bilo, ko sem dobila res tist notranji impuls oziroma sporočilo angelov, da je zdaj pa čas, da napišem knjigo. In najprej sem jaz razmišljala, kakšna knjiga bi to morala biti, dokler niso rekli, no, pa se jo imaš že napisano. In takrat sem vsa ta kanaliziranja zbrala, jih začela spet prebirati, začela dajati ven vse tiste osebne informacije, ki so bile vezane res na pač
osebe osebno in ugotovila, da so to ena taka čudovita sporočila, ki veljajo tako zame, tako za vse ljudi, jih potem razdelila po poglavjih, ker so se teme ponavljale. To je bila mogoče prva ugotovitev, da imamo v resnici težave ne na toliko področjih, kot mi mislimo, ampak na nekih osnovnih področjih in vsi imamo tam težave. Na tak ali pa drugačen način. Tako da na ta način se je potem, so se ta sporočila prečistila, jaz nisem nič svojega dodala, ne? Se pravi, da bi jaz še kaj dodajala, pisala, brisala ven, razen tisto, kar je bilo res za posameznike osebno. Tako da razen potem uvod, pa zaključek, ne? Tisto, kjer je bilo, tisto je dodano, ostalo je pa res bilo prinešeno v tem meditativnem stanju kanaliziranja. Ja, zdaj le sem kar spontano nekako prešla na ti, poznava se seveda in kar mi je v največje veselje, Manca od danes uradno tudi naša soustvarjalka oddaje in veseli me in prepričana sem, da bomo naredili še kakšno dobro rubriko. Morda tudi povabiva naše gledalce, da kaj povprašajo, podelijo kakšne svoje izkušnje in potem ti lahko pa vprašaš svoje angele, kaj o tem menijo in da nekako s skupnimi močmi preobražamo ta svet, seveda najprej ta naš lastni notranji. Ja, z veseljem. Jaz že zdaj v zadnjih nekaj mesecih delam tudi angelske navdihe, vsak ponedeljek. Je to ena taka, ko v bistvu iz kompleta kart potegnem tri karte, ki so za kolektivno energijo v tistem tednu pomembni. Ne? Tako da jaz v resnici konstantno komuniciram z angeli. In tudi recimo, ko podpisujem knjige, vedno nekako za tisto osebo, ki tam stoji, oblikujem tist stavek. Ne, na tak ali drugačen način tisto, kar pride glede na energijo, ki jo sabo prinaša. Tako da, če gledalci povprašajo, kaj z veseljem tudi odgovorim, tako da tukaj bomo seveda soustvarjali in skupaj kreirali tudi za njimi, ne? Ker odvisno jaz zelo veliko delam na tem, kaj kolektivna energija oziroma ljudje potrebujejo in potem se tudi na to potem odzovem. In nedvomno ti odgovori vedno znova in vedno znova presenečajo, kako natančni so. Točno za to situacijo, točno za to osebo. Ja, zato ker to je ena tistih stvari, kjer dvom vedno pride. Ne? A je to, kar pride skozi res? Tudi jaz imam še dvom. Ne? Tudi jaz se včasih vprašam, a pa je to res, ali sem si jaz to zmiselna? In potem, ko oseba, ko vidim odziv osebe, vidim, da je to res. Ne? In če dalje bolj zaupam, oziroma zdaj imam s tem že veliko manj težav, ampak še vedno pride. In tudi verjamem, da vsi, ki to gledajo oziroma ljudje, ko se pogovarjajo z angeli, imajo te dvome. In s tem ni nič narobe, to je del naše človeške psihe. In edina pot van iz tega je, da se to čim boljš in čim dlje in čim več počne. Tako da, ko ljudje enostavno dvomijo vase, takrat je fajn mogoče vzeti ali knjigo ali nekaj v roke, da odprejo in dobijo sporočilo. In to je velikrat zelo konkretno in točno za tisto stvar, kar je bilo vprašanje postavljeno. Zdaj, kakšen pa naj bo odgovor, ne? Če ne konkreten. Omenila si tako imenovana orodja, med katere zagotovo spadajo seveda angelske karte, ki jih je danes kar v izobilju že lahko rečeva. Na nek način zagotovo so lahko eno od teh orodij tudi, je lahko tudi pričujoča knjiga. Seveda pa zdaj pred mano sedi izobražena profesionalna svetovalka angelska. Kako te je spremenilo morda to usposabljanje pri, lahko rečemo skoraj, no, prvi dami angelskih svetovanj?
Jaz, še vedno me spreminja. Še vedno me spreminja, ker v končni fazi tudi jaz postajam orodje, bom rekla, za duhovni svet. Kar pomeni, da moram zelo veliko tudi sama prebrati, zelo veliko sama dati čez, imeti eno zelo široko obzorje vsega, zato da, ko pridejo informacije, da jih znam prevesti. Ker jaz rečem, da to je v resnici prevajanje teh energetskih vtisov, ki pridejo. In zato moram skozi nekaj delati. In tudi jaz zelo veliko dam na integriteto v smislu, da tisto, kar govorim, da to tudi počnem. In da, če jaz govorim, ne vem, o pogumu, o tem, kako je treba slediti spremembe, delati v življenju, moram biti jaz prva, ki dela spremembe v življenju. Tako da včasih dobim kakšen komentar, ja pa kaj ti vse ne delaš, ali pa česa ti vse ne veš. Na nek način jaz pravim, jaz moram vse to vedeti, jaz moram vse to početi, zato da lahko potem res ljudem dam tisto informacijo, ki jo v tistem trenutku potrebujejo. Da si lahko res tudi ti sama svetilnik. Ja. In morda na kratko, čisto v kratkem, kar si danes lepo podelila, da se ne ustrašimo morda, ker nam da življenje eno pravo preizkušnjo, pa rečemo, ja, zdaj pa je treba tu resnično prerezati in narediti naslednji korak. Torej, kako si prišla do tega učenja? Joj, na kratko je težko povedati. Jaz sem pravzaprav 3 leta nazaj naredila eno veliko spremembo v življenju, ko sem izstopila iz korporativnega sveta, dala odpoved v enem mednarodnem svetovalnem podjetju in šla na svoje, kakor se temu reče, s tem, da sem se odločila, da bom res se posvetila delu z duhovnim in osebnim razvojem. Kar vemo je, da je danes en tak velik izziv, ki ga ima vsak sabo, bom tako rekla, še večji izziv mogoče je pa s tem narediti posel. Ne? S tem, da je to posel, ki je popolnoma drugačen od vseh ostalih poslov. Kar pomeni, da jaz s svojo energijo pomagam ljudem spreminjati njihove težave, njihove spremembe. In če ta moja energija ni ok, tem seveda ne more biti. Tako da je zelo ta duhovni aspekt, ki sem ga razvijala praktično od srednje šole naprej, na raznih meditacijah, izobraževanjih, tečajih, tega je bilo res ogromno. Največ mogoče tukaj pripisujem tudi nekih zaslug in pomoči Aura Some, to je posebna barvna terapija, s katero se tudi ukvarjam, ker tukaj sem res dobila tudi jaz sama orodja in energijo in vse te stvari, ki so mi potem pomagale. Drugo je pa ta poslovni del, ki sem ga prinesla sabo. Jaz imam namreč tudi MBA narejen, tako da znam zelo prizemljeno stvari pogledati, zelo konkretno, zelo, bom rekla, v tem svetu. Tako da moja pot je bila tako profesionalno, kot tudi duhovno vedno nekako usporedno in zdaj to delim z ostalimi. Če se vrneva k knjigi, komu je namenjena? Bom tako rekla, vsem, ki želijo res spremembo v svojem življenju. Vsem, ki iščejo sebe. Vsem, ki želijo dvigniti svojo vibracijo in prisluhniti tistemu svojemu notranjemu delu, ki je povezan z njihovo angelsko energijo in z temi vsemi energijami, ki nas obdajajo. Hkrati pa knjigo berejo tudi ljudje, ki se ne ukvarjajo z duhovnostjo, ki se ne ukvarjajo z osebnim razvojem, pa vse ne razumejo njena sporočila. Ne, in vseeno razumejo mogoče na drugačen način, da je še nekaj več in da, če ne drugega jim da tisto, sej zmoreš, sej si dovolj dober, sej veš, sej vse je v tebi. In to je tudi, glavno sporočilo te knjige, da smo dovolj usposobljeni za to, da vodimo svoje življenje in da že ne nehamo druge poslušati, drugim verjeti, ampak da je v nas samih tisto, kar moramo najprej slišati. Lepo, Manca, za vse to, kar smo smeli slišati nocoj in kar bomo še v prihodnje. Najlepša hvala in srečno pot. Hvala lepa.